Neče gremo mi odpreti. Drugo pravilo. Spoznaj se svojo škatlo. Čudno, ampak izpadla bo pa kul. Yo, Whoop Nation! Nov vlog je tukaj! In ja, prazniki so tukaj, odpirati bomo mogli na tone daril, ki jih je Božiček prinesel. In zato, da bomo to naredili kar se da najbolje, vam bom danes pokazal, kako to narediti na najbolj cool način. Ampak bolj, ko sem razmišljal, sem ugotovil, da tega sam ne bom zmogel. Zato sem poklical enega in edinega gospoda Unboxerja! A kdo je rekel unboxing? Ja. Si, ne? Ja. Nač, mi dva z Alenom gremo zdaj po najne rekvizite, zato da vam pokažemo, sem, zato da vam pokažemo, kako na najbolj cool način, Alen, sem, zato da vam pokažemo, kako na najbolj cool način odpreti škatle. Alen, si ready? Evo, mi dva smo na kraju zločina v prav posebni sobi. Čas je za unboxanje, prijatelji, z mano, Alen, podlesni, ko bom prosto šikal, ampak določene stvari. Trebuje vso našo pozornost. In tole, če mor mi v biznisu rečemo, ta mala škatla se unboxa na takle način. Prvo pravilo. Umite si roke. Ne morate unboxati z umazanimi rokami, ok? Drugo pravilo. Spoznaj se svojo škatlo. Škatla je tvoj prijatelj. Preveri, pa lahko jo malo pretipaš, da vidiš te teksture. Poskusite začutiti to neko notranjo energijo, ki jo škatla daje od sebe, ok? To je moja tehnika. Mogoče je tvoja drugačna, ampak to je moja tehnika. In potem tretje pravilo. Previdno. Tega ne morem dovolj podariti. Previdno odpremo škat. Četrto, verjetno najbolj pomembno pravilo, navdušenje nad tem, kar je v škatli. Samo, da si malo placam. Oh my god! To je najboljša škatla. In na to sledi peta točka, ki je pa rezervacija termina in pa koriščenje vsebine. Je tako, Alen? Evo, tako se odpre ta malo škatlo. In zdaj je čas, da vam pokažemo that guy, the big one. In sicer, Alen, zdaj tle bomo pa naredila malo drugače. Bova pokazala tri načine, ali pet. Dobro, tri. Štir. Bova pokazala štir načine, kako na najbolj zabaven način odpreti največjo opastično darilo. Oziroma, kak je rečete v žargonu? Ta velika škatla. Ta veliko škatla. Evo, Alen, ti prepustim besedo, izvoli. Hvala lepa. Šika Šramel. Eno stvar, ki si jo moramo zapomniti, je, da škatla je ljubezen. In ljubezen je škatla. I just blow your mind. Pri vsaki škatli je prvi korak, da najdemo točko U. Točko U. U kot unboxing. Samo pravi mojstri to najdejo zelo hiter. In jaz kot eden izmed njih, s tem seveda nijem težav. In kot pravi mojster unboxinga... okej, tle je. Okej. In sedaj, ko smo v rekordnem času odkrili točko predlagam, da gremo v park, kjer vam bom pokazal, kako se resnično stvarem streže. Ja, gremo kar. Prva stvar. Najdeš najbolj prazničen plac v kupu in eno čistovato penco spremeniš v škatlo. In potem pač to unboxaš, čist navadno. Spet najdeš to točko. In res je ful simple, no, to točko najdeš. Res, evo, in pol to unboxaš. Drugi način je, da po tem ritmu, ki je skozi vupu, najdeš svoj neki in v tem feelingu unboxaš. Oh yeah!
Ej, Alen, si se že spomnil tretjega načina? V bistvu način številka 3 je eden izmed najbolj simpel načinov. Ej, Tamal, te odpri to škatlo. A res, ali pa? Ja. Kaj se spre? Ja, moraš najti točko U. To je način 3. Način 3. In zdaj še način številka 4, ki ga bova pa izvedla nekje, kjer je prostor, pa kjer je luč. In kje je to? V recepciji. Okej. Okay. Ja. The best. Zdaj, če gremo mi odpreti... V redu sem. Evo, medtem ko Alen išče točko U, nahajamo se na recepciji pred bookshopom, kjer je svetlo in prostorno. In pokazala bova trik 4, oziroma Alen ga bo izvedel. Gre za zelo zapleten trik, tako da pozorno pazujte, bomo vse razložila. Ja. Ok, a naj boš ti s temo, prosim. Ok, the best. Ok. In... A smo pa mate. Ok. No, tako se dela. In to prvo. To so štirje načini, kako odpreti ta veliko škatlo. Zdaj imam pa jaz za Alena še en izziv. No, tega ni pričakoval. Namreč v baru, v Nepsi Cornerju se dogaja ena nagradna igra. Pa gremo pogledati, kaj bi lahko Alen tukaj storil. Evo, nahajamo se pred Nepsi Cornerjem, kjer lahko probate tole ležišče. Sicer pa poteka nagradna igra, navodila najdete na tej televiziji in nagradno igro je možno izvesti samo v Vupu. Zakaj? Da vam nakratko razložim. Alen, poslušaj. Najprej priješ v Vupa in se vsedeš na tole Nepsi ležišče. Drugič, posnameš zelo kreativno fotografijo, čim bolj kreativno, kot gre. Tretjič, to fotografijo objaviš na eno med socialnih omrežij in spodaj dopišeš hashtag Nepsi slo. Nagradna igra poteka do 28. februarja, takrat bojo Nepsi izbrali nekoga, ki bo prejel svoje ležišče. Lahko pa zadaneš tudi odejo, pošter ali pa VUP karte. Tako da se splača. Alen, zdaj pa izziv zate. Pokaži nam, prosim, najbolj kreativn način, kako ležati na Nepsi ležišču. Da pridete do dobre fotografije, je včasih treba tudi narediti kakšno stvar, ki v resnici zgleda čudno, ampak izpadla bo pa cool, kot so lahko videli. Biko lajšala se pa nikoli nismo stvari, ne? Ne, če hočete izpaditi cool, si nikoli ne smete olajšati stvari. A ne, Alen? Mal si lahko, no. No, po parih premislekih včasih gremo še dlje in si sposodimo še druge pripomočke. Nač Whoop Nation. Mi smo se pošteno zašvicala za tole fotko, tako da dete se še vi, pa lahko zadanete ležišče Nepsi. Sicer pa to je to za ta vlog, spodaj je nagrajenec, ki bo lahko tri svoje prijatelje peljal v VUP park. Nagradno vprašanje tega tedna pa je... Napišite spodaj v komentar, kateri način unboxanja vam je najbolj cool, 1, 2, 3 ali pa 4. Gre se za veliko škatlo in naslednji teden bomo zbrali tri srečneže, ki prejmejo vsak po eno stopnico v trampolin park. Sicer pa mama za vas še en izziv, a ne, Alen? Ja, še en izziv. Res. Kar se četrtega izziva tiče, ste videli, da zgleda ful dober. Dajte se posneti doma in na tale mail pošljite svoj posnetek in mogoče ravno vi pristanete v naslednjem vlogu. Sprav, kako oni unboxajo na način številka 4. Pošljite posnetek in lahko pristanete v vlogu. Hkrati pa lahko prejmete vstopnico za VUP Trampolin Park. Vsi videi, ki bodo izbrani, bodo namreč prejeli vstopnico. Ajde, VUP Nation, lep vikend, pa se vidimo naslednji teden. A lahko da mi z roko sem čest pokal? Ja, dej.